Zoki si v redu? Fajn, Grega. A narediva zdaj enega? Vina leta ne bo dal, pa ne bo nikoli pristal. Blizdaj plava čez oblak in me reže težek zrak. Ali bo sonce, ali bo sneg, mene grab nervozen smeh. Rad bi ujel le in oddal, da ne odplavam prevelik strah. Klasično muziko igrajo fantje. Band je kompleksna stvar, ne. Ni ene stvari, ki bi bila točno in strogo definirana, ne. Pa da bi rekel, to je to v bandu. Vsak od benda bi si želel, da bi vsak igral njemu najbolj primerno. Sem pa to konc. Drugače to zasnovan, ne. To je 5 ljudi in 5 ljudi mora biti. Imamo vsak svojo družbo, vsak svoj life, ker delamo čisto različne stvari med sabo, ne. To nam je pa nekak ventil v lifeu, ne. Ventil iz tega privatnega življenja, kjer imaš vsakdanje pizderije, da lahko pobegneš v en pravlični svet, ne. Vsaj za tisti petek zvečer. Fora je v tem, da ko se mi dobimo, da se imamo dobro, človeče. To je glavna fora, ne. Okej, še malo to muzkico zaigramo, super, ono. Publika je tle, ono, zakaj mi ne bi tu se imeli fajn. Mi smo tako odvisni od odra, ne. Če en mesec nisem na odru ali pa 2 meseca, če ne igram na odru, je kako ena droga je to ratala, ne. Ta band je res rad tako, res zgolj neko te, mi nismo imeli nobenih ciljev, ambicij, niti nismo mogli upali razmišljati, da bomo prišli do križa. Ne, nikje starimo, a veš, success pa to takrat je bilo ono, a veš, niti v sanjah si ne bi predstavljal, da bi. Nam je bilo samo ono, dajmo, ful bi bilo dobro, če bi nam uspeli dobiti koncert na gimnaziji Poljane, so tam najboljše pičke. Jaz grem tja, da uničem, kar se da. Jaz grem tja, izzivat, kar je čaroga. Mi imamo eno tako srečo, da moramo skozi dokazovati se, veš. Skozi jih najde ene par, ki mi mar dežele čara, veš. Skozi nas nekdo prepričuje, da to ni to, až mi pa skozi nazaj, ja, to je to. Se s časom prek take službe ful dobro spoznaš. Jaz točno vem, kaj bo on igral. Kako vem, da ne zna na more, tega bo pa uno lahko, pa jaz ne bom mogel tja, pa bomo šli raje z enega drugega, ura. Pa če veš, zna, kakor zna in to je to, ne. Tako kaj jaz znam, kakor znam. Vse itak je teh bendov milijarda, veš, ono, imaš take bobnarje, take kitariste še boljše od nas vseh 100-krat, ne. Pa očitno, da to ni pomembno, jaz tudi mislim, da to ni pomembno. Fora je, da ti nekaj res zanimivega ponudaš, ponavadi je najboljše, da si 100% ono odprt, iskren. Če se mi imamo dobro, to tudi publika, mi tako je jasno. Glej, jaz priznam za sebe, jaz vem, da bo vsak priznal za sebe. Če bomo vsi priznali te stvari, stari moj, bomo točno vedeli, zakaj smo še toliko sati skupaj, zakaj smo bili tako imamo, fuck off. Oh!
Jaz sem se imel ludo, jaz sem imel prav žur svoj. Pobil sem, da ekipi, si za, ajmo gremo. Ma super je bilo, Jaz sem harmonika manjkala. Ni keša. Stropeno, lepo obraz. Glej ga, legenda. Situacija, dej, bejzbolče, dej, star, dej malo placa. Kako je zdaj s tabo? To je naš front. Ta nisem videl že dolgo. Prosim. Šiba situacija. Imaš kaj vahna? Nimam. Je bilo leto 20? Ja, sletenca. Kje bo, Tivoli? Za 15 ni ratalo pred noter. Na 20 let, odkar že raste že? Mi ne bomo med koncert. Ne? Film bomo naredili. Ja? Zdaj se snema, le? Jaz se zasnemam. Dej, pa snemi nas to, dej, da bom tudi jaz filmi, dej. Frontman, je. Snemaš? Kaj ti moramo reči? Začetek možno. Ona je samo za mene, ona je... Konc. Je končal. Res, vstani, res. Šta to film? Ej, dej, 2 sekundi, to je to. Dej. Vaj Guče, si obnemel, ker sem rekel, da pretrejte ne grem od doma. Ja, valjda, kaj ti zdaj greš, ne? Pa se zdaj grem, ja. Meni so ob 3, jaz ob 3 glih. Kako prideš že na stanovanje? Na brivske pene. Na stanovanje sem ti kako prideš. Moram barvico gotovo. Jaz uživam. Dutovlje gremo, ne? Dutovlje, ja, dutovlje. Še ne slovo dutovlja. Pa je banda. Dobar dan. Jutri mi pokaż svoj pravi obraz. Bojim se, da bo to moj zadnji poraz. Jutri mi pokaž svoj pravi obraz. Bojim se, da bo to moj zadnji poraz. Ben, Vix od mama. Prosto. Hvala. Ja, pa že smo neki dan. Gledam in čakam in stiskam pesti. Mogoče si resnična, mogoče te ni. Če srbijo prsti, se zmerke zgodi. Mogoče mi nalagaš. Že bomo igrali pod lik pod mamo. Seveda bom, jaz bom, boli me kora za tebe. Kaj je? Kako se ustavi? Ne moramo se premikati. Stavil tam maji, prej. Seveda, smo se videli, ja. Ste vrli biti kot mama. Ja, seveda smo. Lahko ti dam roko. Ja. Lahko. Vršelj, Ljubljana! Vršelj, Primorska! Štajerska, Gorenjska, Dolenjska, vsi! Vršelj, cela Slovenija! Naj se trga, naj vam je lepo! Rad bil bi žamet, ki ti gladi roke.
Prvi špil je bil konec srednje šole. V srednji šoli sem jaz bil sošolc od Roberta Sršina. Mi smo začeli pa kaj igrati, pa dej najdva band. In mi smo imeli na prvem špilu 3 kitariste, Andreja Kosa, Guštija pa Jovota. Sam zato, ker je vsak izmed njih znal zapeti 3-4 komade. A veš, da smo sploh pizda odigrali lahko cel koncert. Prvi koncert, ki sem ga odšpilil, je bil 14. september leta 90. Star sem bil 18 let. Jože Habalo me je poklical, če bi jaz prvi igral, sem rekel, da pridem. Pol tako naslednji dan sem šel v Banjo Luko vojsko, ampak tako naslednji dan. Gušti pa Sršen sta šla v vojsko in se pravi ni bilo kitarista, pa ni bilo basista, ne? Jaz sem imel v BS-u, kao nek band pa to, ampak v bistvu nič se ni dogajalo. Sem rekel, da bi bobne si kupil, ne. In mi reče kitarist, ja, sej tlele eden prodaja bobne. Tamle pa je Trebinska 3 Habula, a veš, ne. Okej. Pozvonim, ne, Jože odpre, ne, zdravo, jaz sem ta pa ta, slišim, da prodajaš bobne. Tako so se mi da spoznali, jaz sem svoje prve bobne kupil od njega, ne. In na drugem špilu je bil že Alan. Pa Jovo šel, pa smo bili sami 4. Kos, Gušti, Alan pa jaz. Mi smo bili ful fani od Sokolov, ne. Mi smo tudi igrali, vadili smo Sokole za svoje špile, ne. Pa tako enkrat pride Kos na vajo, ne, mi veliko igramo Sokole. Kako zdaj vaditi Sokole, če pa danes z njimi igramo? Kva, danes z njimi igramo, ali kva, Sokoli, fuck. Jaz sem pač bil fan Lovšina, definitivno, in Sokolov. Še preden smo skupaj začeli igrati, sem ga ful spoštoval, pol smo pa še pred skupino njegova ratela in to je bilo izredno velika čast za nas. Pol je pa on razpustil Sokole in rabil svoj spremljavalen band in vada, mi smo bili poceni, ne. Ampak nam je bilo the best, ker Pero je tudi rabil pred skupino, ne, tako da smo šli na koncert, ne. Pa smo igrali Bigfoot Mama 1 rundo s Perotom, 2 runde, pa Bigfoot Mama še 1 rundo za Perotom, ne. Pa s tem, da smo v avtu pripeljali opremo, jo postavili in z avtom odpeljali opremo, ne. Mi smo njega klicali gospodar, veš, ker njega spoznaš tako, ne. On je tako smešen človek, ne. Rock and roll, veš, alkohol pa to, hedonist, ne, čisti hedonist. Ko smo kot predskupina, sem videl, da če ne bomo imeli svojih komadov, ne bomo prišli dlje, ne. In sem pač prinesel par komadov in Perotu so bili všeč, ne. To je nam dal vsem zagon. Če Perot ko rekel, pa če Perot ko rekel, pa je Perot ko rekel. Vsekrat si želiš, lahko pri meni dobiš. Pritraš me, pritraš me. In to je član skupine Bigfoot Mama. Miha, živijo in lep pozdrav. Poglejva, vi ste rock band, ne? Ja, pristen rock band. En od redkih, da igramo tak pristen rock. 3 akorde, tiskaj reži 4 akorde, že skoraj jazz, ko mi pravimo. Zdaj ste posneli 3 skladbice, ki so pač kvalitetno narejene. Se pravi, da se na radijskih postajah nekje bolj pojavljate, ne? Seveda, zdaj se pojavljamo, ne. Na radijskih postajah je danes sem prvič na televiziji. Briga me, če konc bo sveta. Briga me, če s drugim si odšla. V bistvu je bilo tako, da je Andrej rekel, da on ne bi več igral kitare pa pel, ne. Da bi on pač sam rad pel in zato bi rabili nekoga, ki bi z nami igral, ne. Jaz sem prišel v band 94. marca, mislim, da je bil. Takrat sem imel interes, da bi pri bombah igral, ne. Zato, ker je Mršnik, ki je šel iz bomb k Bigfoot Mami, ne. Jaz sem pa hotel k bombam. Medtem je pa Mršnik že dobil ponudbo od Don Mentoni band, ne. 2-3 tedne, ki je igral z nami, je dobil povabilo, če prej Don Mentoni igra. In tam se je zdaj pa valjda pismo, že to je bil takrat Orang band, a veš. Valjda 5, ne. In je šel k Don Mentonijo in tle se je pač odprl prostor potem, ne. Alen je mene poznal in me je povabil na vajo, ne. Prijel sem jo za roko in rekel sem mi, vsekrat si želiš, lahko pri meni dobiš. Bil tak mali našponan metalček. Je mogel prav preveksati, on je igral tam te metal finte in je mogel kar nekaj cajta rabu za te akorde pa tako naprej. To vse sem piskal, se spomnim. Sem žganica pa piskanje. In pol, ker smo mi pač
bom porabil grdo besedo, odjebali tega pevca, ki je res ni bil dober pevc. Mislim, bil je dober pevc, ampak lastne komade pa prepeval izredno nekarizmatično. Ne. Andrej je imel blazno dober potencial, imel je super vokal in tudi imel je za kitaro, imel smisel, ampak ni mogel tega preskoka narediti v glavi, da bi pa se upal iti na avtorsko muziko. Dolg cajt sem pasul po stari Ljubljani, spremljal so me tipi s črnimi očali, lepi mladi, lepo počesani, odderati se mi svetijo pištole ob strani. On je bil en let mlajši od mene in na isto šolo sem hodil osnovno. Jaz sem bila že pred Bigfoot Mamo 10 let prej frenda. Potem tudi on me je enkrat povabil, da sem še gledal koncert Bigfoot Mame kot gledalec, še z bivšim pevcem njihovim. Takrat, ko je on rekel, da pač gre stran, veš, zvalda, takrat sem rekel, lej, gremo, valjda, ene the best. Stari Ljubljani, k svojo veži mani. Potem sem ga pripeljal na vajo. Prej sem imela eno vajo akustično, tako da sem mu pokazal komade, kjer so. In ko sem mi začeli igrati, on tudi pel iz prve pizde. Je bilo končno nekdo, ki poje pizde. Spomnim se besed od Danija, ki je pol Gregaš v gor, tako pred Danijem meni. Kje smo dobil tega drogeraša? Sem rekel, da se ne drogera. Pizda meni zgleda tako. Mulj sem bil star 12 let, ne vem, peček sem pil, niti pohuli sem, nič. Bojem, ne, tam valjda, pijan skozi, proti smo trubaru pa gušti, pa ta ekipa. Pred nova, grani. Stari Ljubljani, k svojo veži mani, nova pravila, v stari Ljubljani. Jaz pa imam tukaj že spet enega gosta, sicer je to Grega Skočir. Tako je. Bigfoot Mama. Grega, zakaj imaš očala gor? Zato, ker prav, da imam prelepe oči, da bi jih pokazal. No, daj malo, da vidimo to oči od blizu. Evo. Evo, v kamero pogled, tam imaš kamero, zvezdico. Evo. To je za vse punce, ki obožujejo Bigfoot Tako. Mama skupino. Daj mi razloži, kaj je pravzaprav to Bigfoot Mama. Ime samo. Bigfoot Mama? Ja. To je že kar tradicija. Tale ime smo mi dobili, kaj zdaj, 4-5 let nazaj. Bili smo na morju, igrali smo na eni plaži, kitaro, kot si mladi fantje. Kar naenkrat je prišla ena štarka obsežnih dimenzij in smo rekli, evo, to je pa ena Bigfoot Mama, prava. Bigfoot Mama poveduje strašen udarc na tej slovenski sceni. Ledeni, kdaj smo igrali? A nismo v taboru? Tabor smo igrali pa Siddharto takrat. To je koliko, 3 leta nazaj? Koliko? Mislim, da je 3 leta nazaj. 10 let nazaj. 10? Kje? A res? Tle, za Siddharto. 10 let? Ne 10 let, pa ne v Ledeni, v Tabor. Siddharto? Ja, Siddharto nismo nikoli igrali. Skozi smo pa igrali v dvorani Tabor. Smo Siddharto igrali, ampak 10 let nazaj. Kaj boš pa zdaj, tam si dal? Tam sem dal glizal do prvega tam. Čekaj, si prišel? Po mojem to še zaune meni da ostalo. To ima najbrž penka, ne? To si kupil. Ja, še v redu imamo tak, to vse celo pište, veš, noter. Ta flight case to stane, ampak vredi. To ima eho, chorus, flinger, kaj to je zopet? Reverb, Bach, en eho stari, pa tremolo stari. Vse na tu vintage foru, onak starinski, vse ni toplo. Aha, OECD, kjer pa je OECD, to isti kot moj. Sem koga pa kombinacija pol narejene, veš ko, on se sound zgleda naredi, pa ima potem tle 4 sounde, ne? In pa sam, a veš, da mu ni treba vse točiti. Super, je to dobra je fora. To je v redu, ja, to je fajn, ja. Sem sam, je moj smisel odvisen od pogoja, da lahko nahranim čustva. Ampak ti si kot sonce, ki zjutraj svet zbudi, kaj skriva, da se nam kol, naj se pleše. Tudi skupina
Skupina Bigfoot Mama je ena tistih skupin, ki se bo predstavila na letošnjem rock festivalu 23. junija v Murski Soboti. Sedajle so z nami zato, da jih bomo pravzaprav malce podrobneje predstavili. Torej, lep pozdrav, fantje. Slišala sem, da je pred izidom vaša kaseta. Mislim, da bo to debitantska kaseta, če se ne motim. Kakšna glasba bo označila to vašo kaseto? Naša kaseta bo tako en kvazi punk, recimo mešanca med, kaj jaz vem, Rolling Stonesi pa približno punkarti. Upam, da bo išla, kaj jaz vem, približno lesen nekje in da bomo z njo pokazali slovenski sceni, kaj pomeni res tisti pristen rock'n'roll, ki ga špilamo že odkar stoja ta band. Poleg tega, da igrate pristen rock'n'roll, pa se ponašate tudi s tem, da ste avtorji vseh skladb sami. Kako to? Ja, pač večina bendov, ne, pač dela razne priredbe in tako, in mi se lahko, eden izmed redkih bendov smo, ki se lahko s tem hvalimo, ne, pač da smo avtorji res, pač glede glasbe in besedil res samo mi, ne. Tukaj prijodiš, sredbe je prosim, šele stare odbet, četrtje se Kaj pa recimo snemanje videospotov, ki so danes pravzaprav že nuja, bo morda tudi to kaj na vidiku? Ja, bo, ne, samo da najdemo ta pravi modele, ki bojo to naredili, rečemo, ženske ta prave, pa to. To bo vse. Ampak to vse lepo, tako, čisto na navadno kamerco 0,8, ne, da bo bolj tako izgledalo. Umetniško. Lepo se bere, lepo se obnaša. Prva plata je bila, veš, takrat se je to naredil, za februarja smo posneli, se po band prišel decembra. 3 mesecev smo posneli plato. Veš kaj, mi smo hoteli pač neke posnetke narediti, da bomo poslali založbam, ne. Če bo zainteresirani, bomo šli pa urant posnet, tako, ne. Pa zdaj rekali, gremo, ajde, do žareta, ne. Kdo pa je to žare, ja, to je pa enka ima studio, to je super, ajde, pa gremo pa kje, ne. Guštin je prišel v Vosko na obisk, rekel, stari moj, žare iz Trubara, se veš, kjer z nosom. Tako, aha, ja, okej, vem, kjer. Pa ne vem, če sem njih vedel točno, ampak okej, ne. Res smo hoteli pač čisto okvirno demo te posneti, to kukor, da bi se na vajah snimal, no. Jaz, Gušti pa Alan smo odigrali naenkrat, poj pa Dani čez kitare posnel, pa Grega je odpel, evo, in to je bilo to. Skočer je šel v eni uri od enega komada do drugega in ga je odpel. On ni enega teksta ponovil, starima. To je teh 15 ur, ne. Ampak smo ful varni, smo bili pridni, ne. Prvo spomnim se, ob 3-4 po noči je bil komad Buldožer na vrsti. Mala Lejla, gledala. Žare, kukor je snemal, je še po miksu, čisti večer je po miksu malo. Ga je miksu 3-4 minute, pa tako, jaz ne moram več. Vse v redu za demo. Pa jaz ko maja, za demo v redu. In da to je prva plata. A kje je dom, a kje je dom? Ko so s korone klicali, ko so rekli, ja, bomo naredili CD, kakšen CD? No, mi bi sem kaseta, v redu je kaseta, ne bomo kakao CD naredili. Ja, takole, ne boste verjeli. Tudi Slovenci znamo kdaj pa kdaj v glasbi narediti svetovni rekord. To sicer ni uspelo meni, ampak seveda skupini Bigfoot Mama, ki je svoj CD, svoj prvenec v bistvu končala v rekordnem času 15 urah. To se pravi, že zdaj en velik aplavz za skupino Bigfoot Mama, ki je letos kar že nekaj naredila, ne? Letos je kaj vse dogajalo z vami, kaj vse ste naredili? Zamenjali smo pevca, tle je ta nov. Ta nov, ja, vidim. Ti si čist nov, ne? Živa, ja. Super, vidiš. Posneli smo demo kaseto v 15 urah, ki smo jo potem izdali na CD-ju. Posneli smo videospot za skladbo Mala nimfomanka. Je že zmontiran. Tako. Ene par novih žensk smo dali skozi. Lahko ti je žal za zvezde na nebu, lahko ti je žal za nedolžne oči. Tudi rože na oknu kmalu venijo, če vzameš toploto in ugasneš luči. Nisem tako nor, da bi kopal se bjamo. Nisem tako nor, da bi se nikam odbil. Vsega sem vodil in želel od tebe, je da se Ko igraš kavarje, pa folk tripa na te kavarje, veš.
Pa smo pa rekli, zdaj, ko bomo pa posneli plato, ne, bo pa itak ludilo, razumeš, mi smo pa itak noro, a glih kontraefekt se je zgodil, ne. Pa smo mi začeli te komade igrati plate, ne, pa valjda ni noben trzno, ne, logično, ne. In mi, ko smo prvo plato izdali, pa ko smo videli, da ni nič, da ni nobene reakcije od folka, ki je bil tisti klinčev dance takrat, pa tuc, pa sam to, ne, je meni toliko dol padalo, ker noben nas ni pošteval, enostavno. Nasploh je bila cela scena takrat toliko gnila, ne, da ni čudno, da nam je ratelj, ker smo bili za moje pojme edini, bom rekel, tak zdrav band, kar se tiče mainstreama, vse ostalo je bilo Babylon, Give Me Five, tak en začetni slovenski dance, ki so kopirali hrvaški dance, rečemo, ne. Prezirali smo, globoko smo jih prezirali. Sanjam, kad ti prse zapleca med lase, sanjam, kad ti jezik prelepim na zobe. Mi smo imeli mogoče nesrečo v tem, da te alter scena, ne, nas je imela za pop, ne, popari pa to so nas imeli pa za punkere, ne. Za mainstream publiko smo bili prehard, po drugi strani je bila pa publika, ko so poslušali Demolitione pa alternativni del scene, ker smo bili za njih prav ligavci, mislim, kva zdaj neki spevni refreni, pa nisem več stavil pa to, razumeš. Zapomnili smo neko tako luknjo nekega mainstreama, ki ga takrat ni bilo. In to nas je v bistvu na koncu tudi naredili zmagovalce. Najboljši slovenski rock band Bigfoot Mama! Lepo se ne vede, lepo se obnaša. Šolako, katero ne zanaša. Producent to vrstne glasbe, ki jo danes predstavljamo, legenda Žarko Pak, predstavnik študija Kif Kif. Hvala Bogu je prišlo končno do tega, da se po dolgih letih in prvič v Sloveniji ne leva, ne desna scena, mainstream, vzpostavljajo določena pravila, ki v svetu veljajo v glasbi. Fantje so v 95. letu izdali najboljše in najbolj odmevne CD plošče. To leto bo njihovo leto, te fantje bojo zvezde, vzpostavil se bo zvezdniški sistem, na njihove koncerte bojo hodili milijoni ljudi in glavna glasba je v Sloveniji zaživela tudi po zaslugi tega, kar se tudi danes dogaja. Torej, 29. februar 96, začetek nove glasbene dobe. Zakaj ne moram več od tebe nazaj? Ta rock'n'roll, kar smo šli na začetku, oziroma ki se ga itak še zdaj više manje, še bil baziran na enostavnosti in čim bližjemu prepoznavanju do, recimo, natalitete človeka. Točno je boš ti vedel, kjer akordi bojo padali. Pa se vidi, recimo, ful njegov vpliv, ne, on je bil fan Party Breakersov pa te scene. Ja, Party Breakersi so mi bili, rečemo, alfa in omega, ne. Stonesi, Kalti, tak zelo bazičen, ampak zelo energičen rock'n'roll, ne. Zmer sem pa gojil, ni to neko melodično sceno sebe, sem bil tudi takrat neki pop komadi ful všeč, pa sem se bal priznati, da mi je pa to všeč. Pet. Mi smo toliko igrali okoli in tudi, ko smo bili predskupina, mi smo dobivali na folku. Vsak špil, ki smo naredili, smo dobili pizda 20 folka. In teh 20 folka je govorili naprej. In mi smo v roku enega leta Lošinu, ko smo bili predskupina, naredili pol dvorane skoraj. Pol je pa tudi nam začel počasi odpirati, ne? In smo imeli že sami stok špilov, da se je začel prekrivati s Peratom, ne? In je rekel, pa fantele, jaz bom z drugo plato, pa zamenjam pač band in nam je bilo ful prizakrivo, mi bi še, ne? On je že takrat čutil, da bomo šli mi čez to, da smo sam spremljali band, ne? In je to res se zgodilo. Ajde, kupica, zdaj moramo nazdraviti. Na novo ploščo. Novo ploščo. Na kaj se dogaja? Ura je 4 minute do 4 in začnemo snemati. Opa! A tle pogledaj, tle je boben postavljen, zdaj smo ga štimali. Viš tle malo ambalskri, šterker, vidiš? No, zdaj le po nazdravljanju bomo posneli ritem sekcijo za najnovejšo šel plato. To je tvoja. Alan, je to za tabo? Še lega malo pozdrav. Greva, Se že lahko začnemo? Ja, greva, ne? Ja. Pa čas. Vidite, je vedno pripravljen. Sva trda, sva našponana. Drugo plato smo zelo podobno naredili. Jaz pa Hipi sva posnela pač bas pa boban. Ni se to kompliciralo preveč, pa kakšni kliki ali povno, to sploh ni bilo tega. On je samo rekel, ajde žgi, ajde tle malo nihate, tle malo paste, ok, ajde gremo še enkrat, je v redu, ja, v redu, ajde gremo naprej. A v redu, začetek. A v redu? Ne povem, no? Ona hoče pravljico. Ok, gremo. Ven.
Treba ven. Pravljica. Rola, rola se mi zdaj, sanjam, sanjamo naprej. Rola, rola se mi zdaj, sanjam, sanjamo naprej. Rola, rola se mi zdaj, sanjam, sanjamo naprej. Hiša, hiša, smo ga hiša pizda. O, mater je obraz, kjer je to obraz, kokar je obraz par nas. O, mater je obraz, kjer je to obraz, kokar je obraz par nas. Daniel, povejte Daniel. Podnevi Japi, čez noč roka. Živi dvojno življenje. Kmalu bo noč in kmalu bo v strganih hlačah. Povejte ga. Izgleda čisto navaden fan, vendar ima dvojno življenje. Jaz sem mogel brez mene manjsat, jaz se čas srečo, me zopibla. Pol nas je pa poklical Toplak. Ne. Toplak je bil pa en menedžer, zelo glasni menedžer iz Cerknice, ki je celo Slovenijo pedenal. No, on je pa nas poklical, koliko imate ceno, ne. Mi smo bili takrat v fazi, ko smo razmišljali, pizda, vredni smo, veš, nekaj se je začelo dogajati, 1000 mark ali bi dal na 1500, se ne upamo, veš, mogoče bo to predrago, pa, veš. Ampak čutili smo pa, da se je nekaj začelo dogajati, tam v Žablah je bilo vedno več folka na našem koncertu, bo to, ne. Jaz sem mu rekel 1500, ne. Pa je pa rekel, zakaj 1500, ne? Če vam jaz lahko zrihtam 3000, ne? 3000 mark boš ti nam zrihtal. Mi ne vemo, a smo redni 1500, ti už pa 3000. Rekel, ja, jaz bom zrihtal. Pridemo v Velike Žablje, dobimo 3000 mark. In so se takrat počutili kralji, zmaga, razumeš? To je bil pa res konkreten denar, ne? Je prišel backstage, dobro sem rekel, ja. Pizda, zakaj pa mi nismo mogli tega denarja dobiti? Zato, ko so te nategnili, pizda, man, zračuni, koliko je karte? In rekel, ja, $1000. Koliko je folka? Sem rekel, 600-700. Koliko je tu denarja? Je valjda. Ja, valjda, to je $700,000, stari ima sam na karta, kje še lepljača. Še malo smo dobili. On je v bistvu poskrbel, on je imel to taktiko, da je band, ki je bil še v vzponu, je skrbel za to, da kamorkoli smo šli igrati, delo že koli ni bilo nobenega špila. Zato, da je vse, kar je prišlo na naš špil. Rekel, čez en let, ko boste dobili že imidž, da vse, kar leze in gre, pride na vas, pol pa lahko ostali okoli igrajo, ko bojo organizatorji samo vas klicali. In točno tako je bilo. Garbage hip-hop nogami zadnje čase berem jaz, draga moja gosta, precej hude kritike na račun tega videospota, marsikdo se strinja s tistim, ki to piše, tudi ogledali smo si zdaj tale videospot. Res, da je narejen po sodobnih merilih, videoprodukcije in tako dalje, v temu primerno, ampak to je pa prostaško, se vam ne zdi? Prostaško? Prostaško. V kakšnem smislu? Ja, ne vem. Glede na to, da Grega, pevec Grega Skočir zgleda totalno, bom rekla po domače, zadet, še kaj drugega bi lahko uporabila. Tudi slišala sem govorice, da se z vami nekaj hudega dogaja, mogoče kakšni psihični pretresi. Namreč v enem članku je pisalo, da mogoče zahajate kakšne čudne hiše oziroma se vdajate mamilom. Leto 98 se počasi izteka. Kaj bi lahko rekli? Je bilo uspešno za skupino Bigfoot Mama ali ne? Mislim, da ja. Ja, moram reči, da smo še zdaj s tem letom dokazali, oziroma tudi pokazali slovenski publiki, da pač delamo v tej smeri že na 7-8 let in mislim, da so nas letos res prav zdaj za ta nov let lepo nagradili. Z tem, kako so nas poslušali na koncertih, ovacije, prodaja plošč in tako naprej. Tako da mislim, da je leto 98 zapisati. Oh,
Super je bilo, pizda. Sem bil pol koncerta. Teren smo pripravili. Res uničil, pizda. V starih časih se vse spominjaš. Pizda, gledaj, koliko smo, pizda. Koliko me dela? Ja, sam govorim, da Nisem pozabil. Ja, pol, ja. Spomnil sem se ob 2. Sem bil včeraj do 6. A? Do 6. A zjutraj? Kje je spet? Orto. Kaj pa je bilo v Orto včeraj? Zabludili smo ga malo. Kaj si? Dobar, ful dobar. Kaj se boš zdaj finga delal? Moram se veš, kaj veš. Kaj imaš ti, kje Penja laka dela? Imam, drugače te lahko zrihtaš te na konce, Fran. Aha, čekaj, Urša je. Urši, kje je Urša? Ti si Urša? Kako si? V redu, hvala. Pa super je. Zrihti ga najbolj smoraš. Kaj bi sam čelo? Malo laka, če ne lahko. Sam čelo, če me lahko malo. Dvigneš atmosfero. Ma, se mi treba dati. Škaj, moram tole malo plešo skriti. A so že tele tili gospodi iz maske? Ne, na bradici bomo mi kar fil bradici, veš, ko imamo pan gor še malo župce pa to, ka mora biti malo. Ne, veš, kad nas pogajno je, en nudelček se še mora da tako. Jaz smo mi tako čarali, to je čisto čarali. Evo, a sem ga jaz prijela, najbolj še Jaz ne vem, kjera ga je, ne. Jaz sem ga prijela. Jaz sem ga prijela. Kak si? Evo, naš starejši, če ne pa več drugega. Pa pozabil sem malo, da moram ne danes kleči. Kaj si pozabil, da moraš biti ne? To so bili včeraj do 6. od zunne. Tako bom učala prviš. Evo te stric, Pa Matic. sem pa res. Ja, kaj pa če Vsakič manj radno. Sprav, vsakič sem mlajši. Hvala. Kaj dekilasi smo že s tem. Dober si ti zdaj. A ni? Že lajbiš bi bilo. To mi je že dal hiti, ko sem rekel zmag. Ja. Vozem. Predvsem več razvedrila, premalo ga je, mi imamo vsega koncentriranega na konec tedna in raznovrstnosti. Več ali manj si je postalo razvedrilo podobno, premalo mislimo tudi na mlade gledalce, ki bodo ali pa nikoli naši gledalci kasneje. Treba je naučiti gledalca in poslušalca, da bo poslušal nas. Če bi imel enako voda in sočam besed,
Kje si pa ti se preklatil? Prišel sem, ne vem, rekla si mi. A? Rekla Kaj je, ti? ne bo verjel. Kaj delaš le? Škaj delamo? Malo po glasbenem studiu. Hvala. Kaj? Plata? Kjera? Plata delamo. Kdo? Tretja. Bigfoot mama dela tretjo plato. A! Šmo gledat? Ja, a lahko kaj posnamem? Pejde. Greva. Vse komade znamo. Prej prve plate, koliko smo mi navežbali, tako smo jo odigrali v studiu. Rečemo, s tretjo plato se je to začelo, tam je Zmago Šmon prišel vzeti in je rekel, ta komad je bil boljš hitrejši, ali pa ta komad je bil boljš počasnejši. Zed je bil friend od Žareta, ne? Je bil kao prvi slovenski producent, ki je delal v tujini, tako neke bende, hude pa to, ne? Veš, vsi smo se začeli pol učiti, ljudje so prihajali do nas, veš, vse je bilo naredi zdaj boljš, naredi več, ne, naredi nekaj nad tem, kar smo delali. Tukaj spimo gospod Jože. Na zakonski posli pa sta prišli Miha in Grega Skočil, in desno Grega Skočil, vidi se to. Vidi se to. Po nočni omarici goština Mihata, ki je zbolel, tukaj se tudi vidi. Imamo pa nažalost tukaj zelo blizu producentsko sobo, ki jo še obnavljajo. Imamo mešalec, Kanada. Zafugli ga, stari moj. Mešalec, tole je Zmago Sava prinesel iz Londona. To je za malo tršo glasbo mešati. Maestro, ajmo! Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando. Polo pa tako, ponavad smo pol jaz pa hipi posnela v 2 dneh, od 10 dneh recimo, ne. Ponavad, 1 dan, 2 dni smo mi rabila za bas pa bobna. Pa sem se pa zžerala za 10 dni. Lepo na izi pa sem pizda spila vse tiskaj, da bo tam zaspiti, te so posnela. Nama se vedno dogajalo. Dale bom jaz pokazal, kako sem vesel, da sva z Jožetom končno posnela un potok Amazonija. So se ga pa jaz pa Jože toliko prebila, ne, z ganđo. So šla pol na sprehod in je on kar ene hudiče videl v snegu, pa tako svoj. In pa so prišla dol v mest, ne, in se zgubila, niso vedela, kje sva, kako se nazaj pride. Pa so pa telefonirala unim, ne, da ne veva, kje sva in da če lahko pridejo na iskat ali pa kje. Dimmi quando tu verrai. Mogoče si resnična, mogoče te ni. Če Srbija prsti, se zmerke zgodi. Mogoče mi nalagaš, da ti visi. Zjutraj mi pokaž svoj pravi obraz. Bojim se, da bo to moj zadnji poraz. Stari, fertik del. Mlina veter me bo gnal, da ne bom nikoli pristal. Toplak je hotel, ker smo mi naredili naslovnico, da je zraven napisan Zlata plošča. Kaj je zlata plošča?
Da se je tako uspešna, da se je že razprodala. Še preden se je šla, je hotel narediti zlata plošča. Tako da to je... Ja, zlata plošča in da če to ne bo, da smo zafukali. Ne? In mi, samo naredili pizda, ki to kmetija včela naša. Naredimo tako, da tega ni. Znoro je. Pizdava materna. Kdo bo pa kupil plošča na pumpi, pizdava materna? Če ne bo pisalo zlata plošča, misliš, da sem jaz zastonj topla, kuknic vajalcev sem že sfuril, pizdava materna umetniška. Takrat sem začel služiti, to plačanje imel fotor take, pa nobenih stroškov, veš, zapravljal sem za nič, za drink, pero babo lahko svoj dan ukino. To so bile koverte stari. Pač računo takrat ni bilo, ne, pa po jure so ti dali to, ker so vse dostopile prineselke. So prišel dan, kada bi trezorov dobal stran. In to sem vse spravljal, nisem imel niti računal, kartic, nič ni bilo takrat, veš. Vse sem imel kar doma, v štumf, mislim tam, skrit. Pa sem pa enkrat nesel, sem rekel, kde je tlele, misliš, vse pretop, pa te neke une, pizdarije nared, pa vezave, pa vse skupaj. Z oboževalkami imate kaj težav? Ja, lahko rečem, da je prišlo do enega incidenta zdaj na zadnjem koncertu, ker me je, oziroma nas je, oziroma me je, ena od oboževalk malo od preblizu opozvala. Se pravi, oboževalke najbolj padejo nate, kako ostali. Daniel ima tako, na svoji polovici, ko igramo, ima tako do 20 let publike, ženskega opozorila, Grega ima malo starejše, spaljen ima pa mešano po spolih, ne? Ne, bolj moške in starejše in pijane do dna. Kam, na roko ali na kartico? Na roko. Ej, papirčke daj. Hvala. Pustno zakon. Hvala, čau. Ko smo mi imeli tretja plata, pa to vse gor dol, topla, ki rekel, da bomo pa križanke šli delati, pizdo materno, križanke, si zmešan. Pa kdo je še križanke naredil? Če boste mene poslušali, bomo križanke naredili, boste videli, pizdava materna. Ti sploh veš, koliko si vreden, pojma nimaš, koliko si vreden. Takrat je to križanke, takrat noben slovenski band ni mogel napolniti križanke. Sploh pa kje je nek nov band, zdaj Bigfoot Mama, veš ne. Rekel, boste videli. Čez 1 let smo mi napolnili križanke. Mi nismo mogli verjeti v nas. Jekono, zdaj ste napolnili križanke, zdaj boste pa še Halo Tivoli. Ne, Halo Tivoli pa resno band napolniti, tja pa resno band ne gre, ne. To si sploh nisi mogel misliti, da bi slovenski band lahko naredil kaj tazga, veš. Ni najmanjše šanse. Kaj da bi zdaj rekel, ne vem, da bi delal s Tožic, ma prej bi delal zdaj s Tožic, takrat križanke. Resno. Halo pa sploh, Halo je bila za nas tabu čisti, razumeš, ne. Veš, v Halo smo hodili gledati tuje bende, jaz sploh slovenskega benda, da takrat sploh v Hali videl nisem. Pa mi sami, razumeš, noro. Se je tudi igrali veliko, ne. Recimo zdaj igram poprečno 30 do 40 koncertov na let, ne. Takrat sem pa imel rekord 116. Bo to zdaj predstavljali, koliko je to. Zvečer smo bili, recimo primer v Celju, na Benih do 3 zjutraj, pa smo šli v kombi, pa smo šli v Nomest, pa smo v garderobi prespali od šole, ker smo v šoli igrali ob 10 zjutraj. Pa dan, pa ob 6 popoldan zbor, pa naprej, ne. Rekord bo v enem dnevu 4 koncerte. Začel se je s poroko, pol bila noč na Vrhniki, že potrjen, pol v Pivko Mirandi, Jure pa pol diten čakal, mogli biti pa še v Gorenja vas. Sem Gorenja vas je kao ob 2 šele začnemo, ni panike. Saj smo se ga toliko prebrklali, to je bilo. Let severa, ki je bil, sem jaz šel na solo podol, sem legel na monitor, slušal gušter in zaspal stam, ker mi je začel gušti kitice. Lej, mi smo hodili na koncerte in koncerti so bili polno bilo skozi. Mi smo pizda bili v enih žablah, pizda 10krat v enem letu, razumeš? Mislim, pizda ste prfukljeni, da sploh še hodim na ta jajca, pizda, razumem. A še se nam je zdelo, da bo to kar skozi, veš, da bo to kar 100 let tako, pizda, da sploh ni čas, da nam kaj ne bo šlo, razumeš, ne?
Teče, ali kaj? Čau, Zoki. Zdravo. Sem imel za natovorjen kombi in sem ugotovil, da bremze štekajo in da ne bo v redu. To je drugi kombi. Kaj zdaj? Ne bremze se grejo. Na mojem, sam se preveč preveč na servisu. Včeraj in še predvčerajšnjo. Ga napisal za tega. Ja, zamenil ga bom. Zdaj sem v drugem serviserju pel zdaj le kombi. Zdaj, ko sem mu rekel, da v soboto band, Tolmin, vinke, bremze, mislim... Ti, kva pa tole? Tole pa je, ne? Ja, sem najmanjši kot moj. Ajde, gremo. Ne, to je naprej ta ura. Zdaj je 7. Evo, Jan Plestenjak. Evo, lej. To razprodano, sigurno. Zdaj imam občutek, res je tudi to, veš, kot folk pravi, da ni denarja, da je zdaj tudi to muska, veš. Sam je, veš, je to. Recimo meni Recimo poletje je bilo veliko kontra, veš, poletje smo vsi rekli, vsi so jamrali neki pizami pa igrala, veš. Med 6 in 8 koncertov smo bili samo v decembru. Sem gledal za 4 leta nazaj. Pa nikoli to čez poletje, ki smo ga imeli zdaj, nikoli smo to gledali. Da smo pa čez poletje veliki in malo se ustavili tle. Mi mogli malo to porazdeliti, veš, se ne zaradi drugega. Ne, finančno mi ni taka frka, ampak bi to mogli bolj porazdeliti. Ogromno je bilo enih koncertov, ko so kar še tako prišli, pa smo vse vzeli, veš. Mi smo bangli skoraj, mi smo rekli, dobro, smo katerim že rekli ne, ampak veliko špila je bilo prehitro, kar potrjenih, veš, pa kar ja, gremo. Skaj imate vi smo spomnili, ste lepo, da ti viš kakšen nov material pripravljati? Ja, zdaj sem bil pri hipiju. Bas kitaro ima doma, pa kitaro od Danja si izposodil, ko zna počuti kitaro. Bobr pa pač na mašino vzdel. Dela, no, malo... Ja, ima material, še poje zraven neki, še celo neke tekste neki začel. Zdaj nam bo presnel to, pa vsak bo dobil CD. Jaz smo zdaj pa lepo to poslušali in vsak komad mu dal svoje opombe zraven. Ne delam zvočne, ali da pičko. Ej, a lahko eno špico? Daj mi nekaj, eno špico mi daj. Ne, predebela je. Daj mi eno, sam minco bi rabo ali nekaj. Minco. Le v roho škuli. Ne moram, ker pred... Vrlo zemlje, minco iz kulja. Ne moram. Predebela pizda, eno... Ne morem. Zdaj mi danes pred eno ne bomo tle igrali, že vidim. Skriv, skrivali, ki se nađe. A ti už po naši maci igrajo, pa? Ja. A res? Smem zdaj. Da lahko Italci igrajo v svojih majcah. Ja. Ti si Italci? Bil, ne? Ej, odor imamo redi, unišu, kežeri, donc. Gremo, spusti intro. Dan že kar znajo. Čak, treba je DJ-a ostati. Kje je Jože? Jože. Ja, čak, znajo za intro Jože, novice, čak ne prije. Ej, intro je gor. Še potravo. Ne, ker zdaj ne mislim, da damo CD. Zdaj bo šel DJ-ju dati CD. Super, laufati smo. Starimo, ej. Zakaj? To je ta stvar. To je intro. Vse katastrofa ste. Zdaj je intro ali ne? Evo ga. Zdaj čebura se vidi. Bugatti je pobiča nazaj.
Dani, taj pa hoda, ta te bo še dal spofutala. Samo to kurco na odru, čisto kurco sam stavimo, čisto kurco. Sploh ne vem, kaj igram, primam A, D, E, pi za sve isto. Sve isto. Halo? Pet kipi. Ajde, dzok. Še bisek. Zahvatila pizda, sploh me ni spustila pizda. Uno, odspred, veš eno plon. To pa za vas kitariste, vas vleče, mene Berna vleče. Vse je lep odziv, ne? Ja, v redu. Boljši, takrat, ko je bilo več voda. Ja, boljši. Feni so da razgled. Skupina Bigfoot Seletljivo dober odziv. Kam greš za tem? Evo ga, že spet. Evo ga, nismo sploh ga ni mogel pričakovati se. Zdaj pa še presrečenje na harmoniki Topol iz Kobarina. Ajde, dovolj na odru. Fante, ti zakaj smo prišli z rock'n'rolla, no? To je na odru? Full headliner danes. Ja, vidimo, zdaj da smo bili pred skupino. Pizda. Moš verjeti. Šta se vidiš, Volko, danes več oni ne preveč ne sprašujejo, pa niso zbirčni, kaj jim daš, to pač pograbijo in kurec, to je to. Vse isto stavimo, že ples je tak zanimiv na naših komadih. Prvo gledam plešajo, kot da bili na... Polko plešejo. Ja, plešajo, stari moj. Na našo muziko začel folk plesati. Ni več skoka, zdaj še že ples. Sam še tele srečke moramo začeti prodajati, pizda pa smo... Prvi dve plati sta bile zelo rock'n'roll, zelo bazični, z nobenih blaznih primesi. Pol tretja je bila že mečkam bolj sproducirana, mečkam bolj dodelana,
Potem smo pa se znašli v enem taki praznini, ker tistih pač rifov, ne, smo se nekako ne naveličali, ampak strošilo se je to, ne. In zdaj je spet narediti še eno plato z rifi, nam je bilo malo dolgcat, ne, ampak zdaj kaj narediti, ne. Jaz sem že takrat zagovarjal, da moramo delati v bistvu muzika, kar nas niso vrteli na radijih. Mi moramo biti tak rock'n'roll, da bo še zmer rock'n'roll, ampak da bomo malo več na airplayu dobili. Jaz takrat, kot sem že prej, sram je bilo priznati, da mi paše ta mehkejša glasba. Mogoče je imel ta občutek, da so komadi tisti, ki delajo Volk Band, veš. In ni hotel pač več kao nekih enostavnih komadov delati, ampak hotel, da gremo še malo, še kaj drugega. Kao da folk hoče imeti, da malo kaj drugega še pokažemo, ne. Kaj ti je tekle, kaj se godi? Povej, zakaj si povesla oči. Mogoče se pregušti to najbolj kazali, ne? Ampak je bila splošna klima taka v bendu, ne? A veš, puno, nimaš več idej, kaj zdaj, a veš, 45 rifov si že pogruntal, 46 ti pizda pa ni več, a veš, ti ni več tak izziv, ne? In tle Doba norih je v bistvu en tak poskus te spremembe, malo te vibracije, pa se ti pičkarije, razumeš, ne? Dan se nagiba k večeru, čutim, da mesto živi. Pesmi bodo seveda pač v stilu Bigfoot mame, ne, pač razpoznavne. Bo pa pač spet čist nekaj novega, ne, tole. Gospod Žarko, ne, ki je pač naš producent, pač se zelo trud, ne, in kar se produkcijskega dela tiče, je do zdaj pokazal zelo dobre stvari. Ja, sigurno bo produkcija podvržena tudi elektroniki, v bistvu samim loopom, ne. Tako da bo sigurno kakšen loop, na kakšne pol plate bo zihar zarita mašino, tako rekoč v bistvu loopi, ne. To je kar velik. To je kar velik, ja, ampak smo se pač tako odločili, tako se tudi Žaro odločil, da v bistvu gremo en korak s časom in... A ne, to je 21 stoletje, mislim. Ja, 21 stoletje. Hočeš, Minestra, če komado pa še nekaj, daj noter. Tako moraš to zraven dati? Da vidim, da si ti zraven. Mislim, ko mi daš noter slušalke, ni nujno, da je zraven. Kaj? Tole, ko mi daš ti noter, ko mi daš ti v šesa, to ni nujno, da je v komado. Ne poteze. Ok, čuči. Sede, kaj si nima. Slišal da star? Slišal? Ja. Odlično, odlično. Žare, najbrž ga noter videli na televiziji, ki ima prevelik nos. Danes je otočna stena. Četrta plata me toliko zjebala pizda. Kaj še tako pogledaš ti tatuji po vse mesto zmaja, to so samo neki lupi, če vsega Jožeta šleš. Tam edini rokerski komadi so bili gor na tej plati, so bili taki pjane. Dej pokrovček dol, Žare. Ej, Žare, ti zdaj je predolg, to je easy. Temu se reče postkoitualna depresija. Ne, to so dejstva. Mižiš na prav uč. Priprave na oklep. Ja, komentarji ali ne? Pripravljeno. Žare, kaj praviš, bo šlo sprva skozi? Fuck! Zakaj ste si izbrali pravzaprav glih ta studio? Šli smo na ekskurzijo po Dolenjski, si ogledali vse studije v poti. Tukajšnji cviček iz kleti tukaj spodaj se je pa uvrstil, mislim, da je na prvo mesto, ne? Ja. In odločitev je padla. Šir komado je pa... Plotno človeka, tako je radi. Kje je tvojega? Toči, gušti, toči. Pimo, dajmo ga. 6 vrškov za 6 komadov. Na, Dena, to je tvoj glažek. Veš, ti smo se znali, da se vzeti, sem rekel, dej, malo se usedmo tlepa. Veš, to je bilo bolj izletka pa snemanje. Studio plačan 14 dni ob Krki dol. Pa skozi potrjene, ne, veš, Jože prvo končal, jebal se njemu, on je 12 dni lahko pil, pa nas gledal tam. Jaz pa 12 dni ga kao pil, pa pol se kao koliral zadnje 2 dni za snemanje vokalov. Dol smo mu spili, rekel, ne vem, koliko, 2 soda vina, 100 litrov vina v 14 dneh. Neko se reži, lega, snemati ne more, lega. Daj sebe posnem, no.
Veš kaj, mi smo bili takrat res zvezde, ne? In nekako enostavno vzameš to zdravo za gotovo. Veš, zelo nedodelano smo imeli na vajah, ne? Pa smo vse prepustili, veš, saj bomo mi to že v studiu, veš, bo že Žare to nadgradil, veš. Zelo tako nonšalantno smo vzeli, ne? Tiš pod okrasko. Ta plata se tudi ni porela zaradi tega, ker je bila, ko se malo nazaj spomnim, skoraj najbolj nasilno narejena, veš. Tako je bilo, kao, ok, zdaj pa moramo mi nekaj drugega narediti. Kaj pa je to zdaj drugega, ne? Nismo pa niti imeli blage veze, kaj bi lahko to bilo drugega, ne? Meni je 4. plata, zadnjič sem jo poslušal in meni je to dobra, zelo dobra plata. Sploh je ne bi nekaj dejal ob stran, ampak pač je malo drugačna, ne? Pač Kočerju ni všeč. Zakaj Kočerju ni všeč? Zato, ker on ne prenese hitov. On bi najraje delal neki underground muziko tam v kleti dol, ampak pol pač ne vem, kje bi mi igrali skozi, ne. Ja, to je pač Gregatova večna bolečina. On bi rad bil res alter, pač nažalost nima band, ki je alter, ne. Ima pač band, ki je rock'n'roll mainstream in mislim, da on tudi zelo paše tja. Mislim, tukaj on žari. In tukaj je rato in gromozanski konceptualen prepad med mano pa Gregatom. Grega je imel vedno ta instinkt, da se ne bomo dajali tem nekim trendom ali pa popu ali pa zaradi keša ali pa zaradi bilo česa več. In je imel prav, zato se mi zdi, da smo pa tudi mi to videli, ok, gušti, ne bo to cool, ne. Ja, ostali so bili samo, da bom imel v hiši, ne. Zelo sam sem bil v tej svoji viziji, kako bi jaz videl, rečemo ta, največ smo naredili fenomen, ki je pač malo drugačen, ne. Smo naredili ta tukaj, je malo drugačen, ne. Što je bilo meni špura, ki je meni, rečemo, fura naprej. Po drugi strani sem pa tudi začel pisati tako, da Grega ni mogel več pet to pisati, ne. Tudi jaz sem zgrešil. Mogoče sem preveč pričakoval, da on lahko pa ne more. Jaz sem pa silil to, da on je. Sem bil prepričan, ker še zmer na koncu je odpev. Ne vem, jaz sem bil ful žalosten 4. plata, ko smo delali in je tudi za moje pojme najboljša naša plata, najbolj zrela, ampak najmanj uspešna v naši karieri, dokler sem bil jaz tam. Več stvari se je poklopilo, že na vajah je bila plata nedodelana. Ideje niso bili bohe kaj, ne, Gušti več ni zanimal rock'n'roll. Ljudje, ne, so se pa tudi že malo prenaveličali Bigfoot mame, ker takrat smo res iz vsake škatle ven pogledali, ne. Zdi se mi, da je bil moment, ko smo mi sami zase mislili, da smo itak tudi najjači, ne. Da smo ta največji, pa da smo edini, ne. Da čisto brez veze, ne. Da kamorkoli pridemo, da edini mi polnemo, pa tako naprej, ne. In smo se v te svoji mal na pol ušabnosti, ne, preveč razpustili med tem cajtami, pa vlak mimo nas sam šel, ne, razumeš. Pošel do momenta, ko smo rekli, zdaj pa ali bomo tako šli naprej, pa bo šlo vse v maloro, ne, ali se pa dajmo se raje, malo se nazaj pomaknemo, vzamemo si malo cajta, da sploh vidimo, kaj bi. In zato smo si takrat vzeli pauzo, ne, ker smo vsi čutili, da je vsega že malo preveč, ne. Ker pauzo sem itak jaz predlagal, takrat, če se ne motim. Pizda, veš, da ne vem. Gušti vem, kaj bo rekel, ne, sem pa če se tega ne spomnim jih najbolj. On rekel, da je takrat Siddharta prišla s prvo plato ven in da je bilo to, zdaj pa nismo več, veš. In da je skočilo to vse skupaj malo padlo. On je bil pa res, on je bil pa strah pred Siddharta. Pizda, kvaj, po bojo pa Siddharta prišli po večji žurnali. Bal se, da ne bo več to, kar je bil. Ko mi smo ga prepričali, da je sploh prišel na špil in kadar je prišel, se ga je zadev ko opica. Ko bi mi mogli, ko smo izdali 4. plato, samo naštelani so bili koncerti, intervjuji. On je pa rekel, jaz hočem nehati, jaz rabim pauzo za 1 let, jaz ne morem več. Grega je pač bil v enem obdobju, ki je bil zelo problematičen, no. Pač težko je bilo komunicirati z njim in Gušti seveda je tudi na nek način videl, da se tle tudi z Gregatom ni vse okej, ne, in je po drugi strani se je pa želel neke druge stvari in takrat se je pač to zgodilo, ne, da je on šel, da se je odločil za svojo pot, ne. So tako naredili, da oni niso mogli noter. Takrat, ko bi lahko, ki je bolj, pa so se nekaj... Gušti se je odločil takrat, da bo v tem času, ko bomo mi pauzirali, izdal solo plato. Potem se pa on vrne k nam in gremo skupaj naprej, ne. In mi smo valjda v tisti pauzi, ne, nimaš špila 10 mesecev, ne, to je bilo najdaljše obdobje v mojem življenju, ne.
Ono, ker sam čakaš. Mi smo si takrat vzeli 12 mesecev pauze, ampak nismo zdržali, ne. 10 mesecev smo zdržali, pa je že kar turneja, ne. Pa boš tako, ja, fante, zdaj pa ne, zdaj pa imam jaz solo plato za promovirati, ne. Smo rekli, ja, dobro, ampak smo rekli 1 let, ne, mogoče ok, 2 meseca, ampak veš, ja, je plata še zdaj šla, jaz se bom mogel promovirati, založbe to pričakujejo od mene, smo rekli, ja, sem Gušti, mi te ne bomo čakali, ne. Mi smo žejni, a greš z nami ali ne? Ne, jaz sem to povedal takrat, ko še nismo igrali, ki je Grega imel to pauzo, ker smo mi to čakali, da se bo on vrnil, pač sem rekel, le, jaz ne morem čakati. Jaz imam ideje, kaj bi jaz rad, ampak v tem ne vidim Bigfoot mame več. Gušti je najbolj zjebal to, da si želel pač bolj la musko delati, ne. In ene zadeve, ki si jih je on zamislil, da jih z Gregatom ni mogel uresničiti, ne. Seveda poleg ostalih razlogov, kot so pač recimo Gušti, ne. On je hotel, da bo folk vedel, kdo je Gušti. Z tega, ker zdaj folk vedel, kdo je Bigfoot mama, ne. To vem, da sta 2 razloga sigurno, ki sigurno sta, z tega, ker jih je on pač takrat povedal in priznal, ne. Smok je imel tako grlo, ja, rekel, fajn, jaz bi vam rad nekaj povedal, ja, ko pa je Gušti pizda, ja, jaz ne morem več sedeti na 2 stolih, je bil njegov prvi stavek. Ko lajaš pizda, ne bude stoče pizda. Pa sem rekel, kurz, zdaj grem jaz na skret, sem rekel, da, pa moramo eno rešitev najti. In grem na skret in stojiva, Grega pa za mano prije. Jaz na eno pisarjo, on zraven mene, in mene še Joško, kva je to zdaj, pizda, konc ali kva? Pa sem rekel, nič ni konc, zdaj, ne skrbeti, vse bo jedno. Pa sem šla ven iz skreta, ajde Gušti, drž se pol. Jaz sem pa že imel Zokija pol v glavi. A že na skretu? Ja, že na skretu mi je ideja padla za Zokija. Ker si scala v pisarci, se spomnil na Zokija. Ja. Pol Zokija pokličemo Zoki, lej, a veš, Gušti še nekak, lej, drug let bom že prišel, ne. Dobro, naredi zdaj to pač luknjo z njim, ampak a veš, Gušti je videl, zdaj on je najbolj še pol tako gledati, ne, bomo to ratal, ne. Veš, če mu ne bo on še zmer imel, vse lahko prem pa BFM nazaj, ne, ker so polni koncerti. Mi smo tudi tako mislili, zdaj pa Zoki, ne, mogoče smo si tako mislili. Pa bo malo pomagal, ne, med tem cajtom, veš, se bo pa že skristaliziralo, pa bo tudi Gušti videl, ajde, pa najprej spi, ne. Mogoče tako, ker fant pa punca, pa se pičla, pa pol punca še vedno misli, se bo ta nazaj prišel, ne, a veš, fant pa že tako briše, pizda, 100 na uro, ne. Ker to je bil, za meni je bil kar šoka, veš, za vse, ne. Ampak glede tudi na njegovo reakcijo nam je bilo vsem hitro jasen in pa smo, a veš, to je tako, ne. Ne moraš dolgo cajta jokati, pizda, nekaj se moraš odločiti, pa reči, ali levo ali pa desno, nimam kaj, ne. Ta zgodba se je vozila, se konec ni bilo nekaj tako zajebano prekinjeno, pa se skregati, pa se ne videti, pa ne govoriti. Sem se z Guštjem še največ videl, jaz sem se skoraj z Guštjem več zmer videl, kot s svojim bendom. Najboljši friend sem bil njegov, veš, bi sem ga poznal že v osnovne šole. Kada sprašujejo, ne, če smo se skregali, pa če je bilo kaj za mir, pa da ne morajo verjeti, mislijo, da mi glumimo, da smo še zmer frendi z njim pa to. To je bilo edinih 5 minut, ko je bila tenzija. A greš z nami, a gremo pa mi z drugim. Pa je rekel, pejte vi z drugim, smo rekli, v redu, evo, in se je tenzija končala, smo zdaj roke, nobenih zamer, ne. Tak band, ki je Bigfooti, starimo, jaz mislim, da so oni se zasidrali, jaz lahko mirno rečem, da so Bigfoot mame nekak slovenski Rolling Stonesi, ki bojo v bistvu zmer imeli to pozicijo slovenskih Rolling Stonesov, tako pristnega rock na bandu. Mi to ful prvošim še naprej, jaz upam, da bojo delali naprej, kako delajo. Jaz sicer z njimi ne bi šel več v studio. Da bo na stage? Bi pa šel takoj. Ko jih gledam na stageu, me ful vleče. Bi šel pa toliko gor, starimo, ne morete povedati, koliko bi šel gor. Veš kaj, tako se mi zdi, da dejansko stvari v življenju se ti skoraj morajo zgoditi. Tiste, ki se zgodijo, je prav, da se zgodijo. In recimo za Guštija sem isto ful vesel, zato ker se je pač to želel in je prav, da je tako naredil. Mi smo pa tudi bolj skupaj stopili. Tudi ena vez pol med nami 4 je čisto ful dobra ratala, predvsem močnejša, kot se mi je zdela, da je bila prej, ne. On je šel po svoji poti, kar mu dam, čisto mu držim pesti, da bo še razturil naprej. Mi pa tudi, razumeš, ne.
39 dogodkov, ne zdaj 8. Včeraj vas čakamo, že cel popolno. Kaj? Dober večer. Narobe? Večer. Samo Polska se je malo zavlekla. Vaja. Kar naprej. Hvala lepa. Ja, kar poraj. Kaj kakšen aperitivček ste? Seveda, ampak le mi imamo že službo, ti moraš zdaj malo gledati, da te aperitivi ne bojo predolgo trajali. Oni so neki paradižniki. To so pa kapre. Tvoj telo sploh ne more brez beljakovin obstajati, živalskih. In te prav vegi mora umetne vnašati vase, zato ker drugače umreš, skiraš. Če ti povem, da pol ljudi na svetu niso videli mesa v lajfu. Ne, to je laž in neumnost. Človeški telo ne more živeti brez živalskih beljakovin, to je dejstvo. Beljakovine so nekaj drugega, kot je meso. Zdaj, to morsko, zdaj tam imaš band, oni so zanimivi, zdaj v tej rovdje. Mi smo working labor, unike vse naredijo, pa meni ne ve, da sploh obstajamo. Ko band že spi, mi še upremo ven dajemo. Ker doma band še pod stušo, mi še že upremo noter dajemo. To je mi za enega zaklonišča. Ste videli zaklonišče? Te prvega pa te zadnjega glaža. To je prav nojk, zdaj to tam, to so zvezde. No, so se zgledano najo spravili, to je neki sumljivi. Koliko časa delate? To je že intervju, pazite. Jaz sem že enih 15-16 let z bandom. Tako da jaz sem jih vozil en let, ko so bili še neznani, ko so igrali še za 500 evrov. Tako da jaz vem, kako je še, ko so oni upremo nalagali pa tako. Piščanček. Zanimivo. Dobro. Ja, to je odvisno od človeka. Dajte eno zdravico, da upalim. Ajde, slavijsko, eno slavijsko. Pa ne, evo. Eno vašo. Na. Zdravlje naše, da smo zdravi i da naša muzika se razvija i dalje u naslednjem tisućletju. Samo da bi te upreme ne bilo treba nositi več, veš. To nam je bil večni cilj. Da ne bi nosil več tistega težkega fašterkarja, polnega boksa, ne. Polnih štengah dol ob 4 zjutraj. Kaj veš, kaj prideš, ves pretegnem, ne pa to, pa moraš tisto po štengah dol nositi, ne. To so bile sanje. Da bi mogli zdaj še fašterkarje nositi. Se mogoče bomo pa mogli kdaj spet. Kako veš? A je Ajlan že za kurbo? Gled kleti. Pogled kleti? Jaz bi to spustil. Ampak se hitro razvadaš tazga življenja, ha? Udobja, obložene mize, filanje egota. Veš? Spet gremo. Skrit v sencah šumnih sledi, v temi slišim nešteto ljudi. Tak prehodim v bosino bran, sviška gleda bom najlepši dan in mislil bom samo na eno stvar. Nič za vodo iz pekla, s časom dotaknil se bom neba in mislil bom samo na eno stvar. Življenje se mi vedno smeji, kot se smejo otroci v temi. Življenje se mi vedno smeji, kot se smejo otroci v temi. Življenje se mi vedno smeji, kot se smejo otroci v temi. Življenje se mi vedno smeji, zato glej.
applaus, Deja Vu Nation! Jaz sem iz tega malega mesta, iz Slavonije, iz Vinkovaca. Tam ti je bilo ono, ko smo odraščali, ko klinci, smo se manj ali več vsi z nekim športom ukvarjali. In kar naenkrat, v bistvu, fant moje starejše sestre me je spodbujal. Daj malo ti primi kitaro, veš, kaj ti bo talo par, jebate, to sam šminkeri igrajo tenis. Takrat je mene to ful prevzelo, ta muzika, še več. Tako da sem počasi odpustil vse te športe in te druge aktivnosti in sem se v bistvu inficiral s tem rock'n'rollom. Škoda, da takrat je že začelo disati po tej vojni. Mi, ko smo bili premladi za to ratovanje in te pizdarije, smo šli pač v Zagreb in tam v Zagrebu sem jaz pol začel igrati v grupi Majke. Oni so bili isto iz Vinkovaca, sem jih vse poznal tak iz mesta, ko so bili vsi starejši od nas in so nam bili nekdo, kdo te v bistvu inspirira. Ja, evo, tle smo se v bistvu mi zakonektali. Jaz sem delal v tem studiu neki cajta, pa vedeli so, da jaz igram v grupi Majke, mislim, da sem igral. Jaz sem takrat glih nehal z njima igrati. On se je v Brežice preselil, in mi smo se potem spoznali tako. In kao, a prideš ti pa bi neki odigral neki na plati, Potem so kaj pa ne. To je scena mesto zmaja, to se vsak večer dogaja. To je scena mesto zmaja. Tukaj prišel je, kitaro je štekel in je začel igrati, mislim, tudi tako, takoj, ker vse začne delati, razumeš. In smo se tle mi zakonektali, skužili se in pol čez neki cajt me je že v bistvu klical. A bi ti v letu kao na eno vaju, da vidimo malo, veš, mi bi hoteli nadaljevati, gušti ne bi, pa smo se na te spomnili, Na začetku je bilo kar težko, Zdaj je, ker Zoki je zelo svoj kitarist. Mislim, če gledam Guštija pa Zokija, mislim, to je noč pa dan, kar se kitaristov tiče. Mene je pač kar matral na začetku, Ker v samem štartu pač sem mu jaz govoril, kako ne igra, pa kaj ne igra. Daj odigrej ta riff, če tam tako ga tako odigrej. Na začetku sem bil dosti, bom rekel, daj odigrej tako, kot je Gušti odigral, ne štrudlati po svoje. Jaz sem opet mene magasan, jaz sem čalo srečo, me zaupitlan. Moram reči, da me kar presenetilo, recimo, Jaz sem mislil, da bo to, zdaj smo mi spet nazaj usedeli, goli v sedlo in razvali, razumeš, brez veze. Pa smo prišli tako, nekje je bilo v redu, nekje je bilo pa kar tako, To ne rečem slabo, Takrat je bilo eno tako silno obdobje za Big Foot Mamo, Nekako smo veljali za preživeti band, ki se je odmaknil od svojega bistva iz prvih dveh plat. Gušti je šel to, drugo, tretje, vse bilo narobe. Ko pa enkrat dosežeš dno, je pa ful težko spet prideti gor, Moraš pa spet začeti znova prepričevati ljudi, da si ti še vedno to, Dej, vrn se k meni, ti ne bo vseeno, da bi še kdaj oblekel tvojo srajco. Fanti moji, kaj tak rock'n'roll band žene, da se sploh odločijo pa začnejo snemati 5. ploščo? Potreba po... Čem? Po rock'n'rollu. Vsem velikim bandom se dogaja, da so včasih tik pred razpadom, tudi še eno leto nazaj se šušljalo o tem, da... Takrat se nič ni z nami dogajalo, nekako smo se umaknili in normalno, najbolj bo ljudi zanimalo, če mediji napišejo, pokažejo, povejo neko šokantno stvar, oziroma šokantno. Konec koncev je bil to samo umik za en let in to smo tudi dokazali, smo z lanskim letom pa začeli naprej igrati. Tak me je napelil, da se igram, pismo sem do temo grem lahko sam, ujet v iluzije, da se spoznam, nos te pa imam. Polo pa to, kva pa zdaj, Prav tako je bilo, jaz ne delam, a delaš ti komade, jaz tudi ne delam.
Ali nisi ti delal komade, no da ti delal komade. Alen se je že skozi kalil, ne? Že na prvi plati tudi, ne? Ampak je bil v senci, v Guštijevi senci, ne? Je pa eksplodiral pač, ko je Gušti šel, ne? Takrat je pa videl, da more, ne? Da je on edini tle, ki pač ima nek zanos, neko ustvarjalnost, ne? In takrat je naredil res. Je pa Alen začel komade prhati in vse je bilo zelo bazično, vse je bilo zelo surovo, vse skupaj narejeno. Vrnitev k bazičnemu rock'n'rollu, se pravi, da spet vzamemo kitare, odvijemo očevalce do konca in žgemo. Ko sem prišel v band, smo malo več se o tem pogovarjali, delali na tem, da bi pač hoteli, da bi bili malo bolj trši, mogoče bolj energični in tako. Zvočno sliko benda malo spremeniti, da pač dobimo neko moč. Seveda, zdaj zvok je bil drugačen, zaradi tega, ker smo šli k drugemu producentu. Dejansko te surovosti je Radičevič bil takrat super izbira, ne? Ko si imel, ne vem, Brez meja, Varen se kmet, na koncu Tunela, Live. To je zelo rockersko vse skupaj narediti. Radičevič je zelo pozitivno nas prejel, ne? Zaradi tega, ker ti moraš vedeti, mi smo bili z Žaretom od začetka, ne? In smo se že tako med sabo poznali, da se lahko že jebeš med sabo, pa lahko se zabavaš na polno, pa neki, veš. Je pa režim čisto drugačen, ne? Z Žaretom se zmeniš ob 10, pa prej ob 1, ne? A veš, zdaj če se zmeniš ob 8, pa prej 5 do 8, ne? A veš, že to je bilo op. Iza piha, puščavski viha. Ta plata mi je meni najboljša platica. Po sami produkciji, po samo attitudu, po sami neki razmišljanju rock'n'rolla, kot sem ga jaz razmišljal. To meni takrat sem bil najbolj našporan, ni bilo Guštija, nisem se bal, Alenu sem zaupal, da best je naredil, vaje so primer, Zoki odigral. Ni bilo razmišljanja, kaj zdaj, smo zdaj pa malo usedli, pa malo, kaj Jerman tam pokakaj, pa 25 dni na smuku. Takrat se spomnim za dobo Norišene, najbolj pričakovana plata leta 2002, gremo, ko mi čaka še en mesec, skoraj da niso odštevali pizda, ne vem. Kaj da ne bilo nič drugega, ne? Pa so govorili, bo to v redu zdaj, bo to spet nazaj, tako kot to. In takrat v tistem momentu, ko misliš, da vsi so bolj skeptični, kot pa optimistični, zdaj pa mi, lej, pika. Počas smo spet nazaj pridobivali na enem nivoju. Spet smo se vrnili na točko, ne prav nič ne, ampak zelo malo dne, ne. Saj v glavi, a veš. Recimo, spet smo bili ful zadovoljni, če je nekje koncert ratul, ne. Recimo smo šli na koncert, ki je bilo 300-400 ljudi, pa smo bili presrečni, smo se v kombi do doma pogovarjali, kako je bilo noro, pa kako smo bili čisto navdušeni, veš. Predtem smo šli na koncert, pa je bilo 2000 ljudi, pa je bilo nam čisto, pa kaj pol, a razumeš, ne. In s takim odnosom je prav, da ga še kurat, če pa domač povedam, ne. Ljudem je bilo všeč to, da smo spet začeli žgati. Na naših koncertih je bil vedno žur, se mi zdi, da se je takrat zamenjala generacija. Oni, ki so nas poslušali leta 1999-2000, so že malo odrasli, so nehali hoditi na koncerte. Nas je pa začela mladina, spet te 16-letniki, 17-letniki, raziskovati celotno našo zgodovino, skozi te komade, ne. Zelo dober moment te plate je bil, ker je bila precej pozitivna, ne. A veš, življenje se mi je vrtilo v to pravo smer, meni je cool v življenju. V tistem obdobju so bile zelo, a veš, neki se iskali, pa neki emo je takrat prihajal. Po dolgem cajtu je ena plata brez jokanja, koliko je meni hudo, pa koliko je meni slabo, a veš. Ampak seveda, ne, ti moraš se z nečem sprijazniti. Nikoli ne bo več tak boom, kot je bil takrat, ko je bil boom, ne. Eksplozija ni nikoli več tako močna, kot je v tem trenutku eksplodira, ne. Ampak kvaliteta benda se vidi v tem, kako on ohranja kariero, ne. Se pravi, da še vedno furaš svojo zadevo, dobro furaš in to se meni zdi uspeh na dolgi rok. Pol je pa to spet tako, spote so se parili, plate so se parili, komadi so se parili in spet je kvazi narediti, ne, a veš, zdaj to se je parilo, zdaj pa ali ostanemo na te točki pa, a veš, tudi ko ga vržeš kamen, pa gre po vodi, ne, če boš šel naprej, če pa boš ostavil, boš šel dol. Vse je zelo naraven, vse so zelo naravni zakoni, so tudi šle. Pa se pa jaz spomnil 15. obletnice, ne, kaj bi naredili za 15 let. Pozabil sem, kako se reče ne. Še malo do
15 let Bigfoot Mame, gospodarsko razstavišče v Ljubljani, 28. oktober. Z nami bodo praznovali Siddharta, Lojze Slak, Elvis Jackson, Katalina, Slon in Sadež, Guštin Polona, Sinočni večer Šukar, bo tako večer starih in novih prijateljstev. In 13 priredb uspešnic Bigfoot Mame je bilo zagotovo najlepše rojstnodnevno darilo, ob katerem je na moč uživala tudi publika. Zagotovo največja atrakcija je bil nastop legende narodno-zabavne glasbe Lojzeta Slaka. Njegova verzija komada Nekaj sladkega je publiko spravila v pravo evforijo. Ko so na oder prileteli še glavni akterji večera, je bila publika že dodobra ogreta. Bigfootovci so obnoreli svojimi največjimi hiti in nekaj tisoč grl je prepevalo dobro znana besedila. Neutrudna publika svojih ljubljencev nikakor ni spustila z odra, no glasbena poslastica, kakršne že dolgo ni bilo, pa se je, kot se za rojstni dan spodobi, končala z veliko rojstnodnevno torto. Mi, ko smo se na odru gledali, smo se itak en drugemu smejali, sicer ne smejali, da bi se smejali, da je kdo smešen bil tle, ampak da bi se nasmejali, ki smo mogli reči, da je pač to kul lahko, ne, tako da lepo je, no, kaj ne reči. Veš, da ne moreš verjeti, da imajo vaje, ne? Da so začeli novo plato snemati, oziroma delati. Vaje so imeli. Ja. Spet bo vse razjeban, ampak kako je, ne? To je rekel Pero, fantje, daš je, špil bo. Vedno, kadar je špil odpadal, sem bil čist iz sebe, čist me je... Sem pa rabo nekaj cajta, da sem bil spet. Si čakal, razumeš, 3 tedne na to. A več kot, se to najbolj čakam, vse ostalo mi je, ok, bo pa ne bo, ne, to mi je pa prav. Un del sem se pa spomnil, ena ful dobra fora. To je po drugem refrenu. Po drugem tem, ko smo rekli, da bi naredili long break. Sam ta ritmični del bi dal noter, pa kar na polno, pa takoj iz njega pa solo. Videti, kako je izkiditi bil do refren, tam mi še ni čist vse jasno. Zdaj se mi zdaj ful dobro, res navaja prav ono, pa ful. Pa se mi zdi kar tako svež, mislim tako, deluje mi sveže, kar je super. Ne? Pa to, veš, da spet na novo zdaj ustvarjanje, pa da to je, to se mi zdi najlepši del vsega, da veš ono, da si ustvarjalec. Se pravi, druga, četrta, tretja, ne? Še pa Jože tako. Pa Zogija še malo da prebudu. A veš kaj je fora, ne? Fora je v tem, da ti vodiš tonsko vajo, mogo bi jo pa jaz. Sam to je razlika, nič drugega. Jaz moram povedati, kdaj bom kdo kaj delal, ne ti mi govoriti, kaj bom jaz delal, pa kaj moram takrat gledati. Sam to je razlika. Znači bo vse fajn. Super si. Jaz tako ne znam, kaj tebi ne rado. Dajmo tulipan. Tulipan. Čokrat tudi zgine, včasih se pokaže, da začara srečo. Ja, ja.
takrat pred Važno za danes smo bili vsi v bendu, sploh jaz, Daniel pa Jože, v enem takem posebnem življenjskem obdobju in Važno za danes je prav odraz teh feelingov. Mislim, ne vem, jaz se najrajši teh cajtov spomnim. Zelo je bilo hedonistično vse skupaj, veš, špil nam je bil uno, spoznali smo, da nam je band Ventil in si komi čakal tisti petek, da greš v kombiju, ko se usedeš, ko se začne rolati, ko se začne debata, zajebancija in pa prideš in postaviš opremo, se zabaviš, greš na večero spet, veš, piješ uno. V bandu smo se štekali, muzika nam je bila the best, fani so hodili na koncerte, vse je laufalo, ne. Enkrat smo bili na špilu, pa sem jaz bil joint, sem nekaj tam matral, pa pravi si zil, ne, sem rekel, ja, sam ta joint ima obliko tako, kot da bi kaša žogo pojedla, ne. Pravi, hipi, neč se ne sekiri, se ni važno, ko zgleda, važno da se dane, ne. Ko važno da se dane. Starimo pa ja, to je pomembno v life, veš, ni pomembna oblika, ni pomemben, kako nek zgleda, ampak važno, kaj ti zda. In to je bil pa tudi v bistvu motiv za celo plato, ne, mislim, vse, kar se na plati zgodi, je v bistvu referenca na to, ne. Prhutanje tvojih kril nagon. V življenju vsakdo rabi svoj ventil. Mi delamo na ta način dalen. Mislim, saj za to zadnjo plato je bilo tako, on je prinesel CD, na katerem je on na računalnik naredil komade, ne. Ponovadi sem počakal, da se mi nabral toliko pa toliko idej, recimo, ne vem, 10-15 idej, ne, jih posnameš, pa iz teh 10-15 izluščaš tisto, kar je najboljš in nastanejo recimo 2, 3, mogoče 4 komadje. In pa spet naslednja garnitura, čez pol leta ali pa čez en let, spet full idej, ta je dobra, ta ni. Ker je fajn, da se uležejo, če bi vsakič sprot prišel z novo idejo, bi bilo milijon enih idej, pa mogoče naslednjič vidiš, da jih je 3/4 slabih. Zato je boljše, da ti sam pri sebi matraš in vidiš. Večinoma je to plato naredil hipi. Jaz mislim, da imam en komad, da sem naredil, ali celo 2. Sam jaz sem rabo določen cajt, da se malo, a veš, tako sprostim v tem bendu, da najdem nekako svoje mesto in zdaj naprej mislim, da se bom vrgel čist noter, ne, da bom delal full avtorski tudi za Bigfoote. Naj grem naprej, a naj zabrijem zdaj, Spet smo se izbrali Radičeviča, ne? Kar je bilo pa super, ker smo se odločili, da bomo pa vsi naenkrat snemali. Spravo rekli smo, kje dejansko Bigfoot malo najbolj funkcionira v živo, ne? Se pravi, da Zoki, Alan, Dani pa jaz smo pičili skupaj. Če gremo mi v živo snemati, ne, ti moraš biti presneto, dobro ne drkati teh stvari. Ampak, veš, toliko so si bili, ne, valjda, jaz sem še takrat tonulal, to sem rekel, fanti, bravo, Alana, Vera, v živo gremo snemati, pa se nam moramo gledati bolj na skurat, tako kot je prvo. Mlada in sama v cvetu mehkih trav. Jaz sem recimo blazno zadovoljen z našo zadnjo plato, ne. Meni je to mogoče to najboljša plata naša. In sproduciranja in nasploh energija, ki je vse, ne. Še ful bolj zrel petinga, ne. Bolj konsistentno, ne. Bolj se mi zdi, da vse skupaj drži, ne, kot na petingu, ne. Ona je samo za mene, ona je samo za nas, ona ima strupeno lepo obraz. Ona je samo za mene, ona je samo za nas, ona ima strupeno lepo obraz. Kar naenkrat sonce je odkril, pod krenuli krogu spoletel. Kar naenkrat so izogi popustili, kot v gori smo z iste čaše pili. Na levi naši strani, vaši desni, Perpetuo Jazzile. It's only rock and roll, but I like it. O, žali. Zapri vrata, žali. Ja, hvala lepa.
dobro slišiš? Dani, ti sinkopo špilaš. Tan, tan. Ne. Tan, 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 ta, tan. Primitica. Ti ga itak od spod, ne? Bolj na fet, pa da si ti bolj high open harmony, no? High open harmony. Zdaj sem mogel malo izraza navaditi, veš, ne? 10 let je dolga doba, ne? Visoka, odprta se vzvočje. Žare dela tudi v tujini, veš, pa. Prav hočeš vsega višji bolj. Gajl. Kaj? Gajl. Gajl Edwards. Ne, preveč ga čovaš. Čovaš, gre. Neko form. Še bolj panči. Ne, to ordeno, žareno smekit, pa dajte ga sredno. To gre v kurac produkt, kako žare kitaro, pa daj. Ne delaš tega, ampak... Vokal bomo pa zdaj malo pogledali, bi ga jaz malo bolj živahno ukitisne. Manj melodija bi jaz, da se bolj res v refrenu dobimo uno, a veš, malo bolj ritmika, malo bolj punch, da žeži, ne? Bolj skočer. Prejšnjega poslušali ali tega? Prejšnjega. Mene je oblil. Brez rezervne majice. Me je naredil že. Aha, tudi meni hvala, res počelo. Zdaj smo samo murtali. To je prejšnjega igra. Skini ga. Vama se ne zdi? 24 je. Vidiš, pa bi izpadel res glih tamo. 3 pa 45 po mojem. Tam se mi malo vleče res, ker se mi zdi, da komod končamo na onemu zadnjemu refrenu. Takrat, ko so odšpilane, so super. Tako. Dajmo malo refren. Dani, ne. Ok, Peter, zdaj enkrat... Ujebem ti. Mogoče bomo je malo... Kje? Pa koncu misliš? Ja, samo zdržati. Ja, itak, seveda. Pa je. Koliko je bliska, dvakrat to. Slišal, ja, zapravo ono, smo slišali. Samo pošteljte jih to vse prasketame. Ja, koliko prasketame? Ne, zapredem bolj, da bi še strelo posnela, veš, da bi se to Ja, intro. Da se sliša strelo. Intro. Začetek snemanja staremu začnemo strelo. To je bilo zares, to je bilo res. Ta C-partka je, to sta dva kroga razstrela, da bi mogoče en krog poigral iz tega C-parta, bi rekel tega, pa pol šli normalno. Ti smo mi še drug komad žariti. Ja? Pa te variante, ko ste prepravili. Ja, ne. Ampak drug krog bi šel pa normalno. Kako bi pa začel, če ne bi začel z bobni? Aha, tako, da ga skupaj gruvamo to pol, ne? To rit, ne? To bo full power začel, ja. Dobro, zdaj imamo fajn energijo smo dobili za ta komad, ne? Zdaj smo malo tapkali, zdaj imamo pa motivacijo. Še parte moramo urihtati zdajle.
To smo Glej, jaz predlagam, da gremo zdaj tako. Začnemo s tem rifom, dvakrat. Dobro. Ja, kitica, normalno, vse je refren, druga kitica, refren. Po drugem refrenu gremo pa to temo dvakrat. Kot solo in je lahko 2 kroga. Pa par tarov dam. Kaj, kje, kva, zdaj slučaj. Odlično, gremo še enega boljšega, ne? Enega za Sazas. Ne, super. Sam pogrešam še malo tistega ultimativnega bounsa. Kot v dobrih starih časih 2 teka nazaj. Smo ga verili. Ti si že začel solirati malo mes, ti si začel head vedno bolj odpirati. Snare se je lih toliko še držal na tuningu, da... Glih te zadnjo. Ej, napakca boš copy-paste dal. Ja, bom dal solo. Takrat bomo ugasnili vse ostalo in osmislili tvojo napako. Pa spremenili v umetniški izdelek. To bounce, ne? To nimaš kaj. Ja, to sta. Zdaj pa kitare. Zdaj, ja. Nekaj podobno sem jaz že igral, ne, v bistvu na Ja, na osnovni kitari je, zato sem ti rekel, da jo umiriš, ker bo ta tema Aha, čez okej. počela. Lahko čist bolan ton narediš. Distortion do pula, ona sam. Nekaj še ostaja in vem, da ne za manj, in vem, da ne za manj. Nekaj še ostaja, kako to poveš? Nekaj še ostaja in vem, da ne za manj. Ja, tega ne boš to rekel, ne? In vem, da ne za manj. Nekaj še ostaja in vem, da ne za manj. Vem, da ne za manj. In vem, da ne za manj. Osamljenih rok. Pol da samo še Na, muzikaličnost, praznino in mok. Osamljenih rok. Še ogenj ne ogreje, še ogenj ne ogreje. Jutranja kava, pokvarjen okus. Če iskala poti boš iz trnja ven, jaz bom tam. Je bil zavdih, ne? Ja. Lahko pa zapoš, če iskala poti boš iz trnja ven, jaz bom tam. To ne boš. Pa zadržkom je treba to pet. Ritmika mora biti. Nazaj. Ja, bom nazaj rekel, ja. Če iskala Poti boš iz trnja ven. Razjasniti si moraš Predobro te poznam. Predobro te poznam. Predobro te poznam. Takrat spomnim se najinih trat. Takrat je bolj, spomnim se najinih trat. Takrat spomnim se najinih trat. Takrat spomnim se najinih trat. Če iskala poti boš iz trnja ven, jaz bom tam. Če iskala poti boš iz trnja ven, jaz bom tam.
Alenka! Veš, da je dol prijet? Tako, prej se mi je zdelo, da smo doskrat ujeli ta pravi moment v ta pravem cajtu. Recimo, kjer smo bili tam pred grupo, pa smo bili. Pa glih Pero pa šel, evo, pa je ta pravi cajt se zgodil, a veš. Do neke mere se ti že zdi, da smo uletavali v ta prave, ne? Ne moram pa reči, da pa 20 let že ta pravi moment v ta pravi cajt lovimo, ne? V prvih vrstah vsak let vidiš nove falce, ne? Ki jih gledaš potem celo leto, ampak pa se že premaknejo v drugo, ko so stari 17-letni, pridejo uni 16-letniki novi. Se lahko on bil pizda pred 15 leti tam v prvi vrsti pijan, star 60-letni mulc, prepit, zlit, pokozlal se, ven so ga vrgel. Vlada dela zdaj kot 35-letni dečko, ne vem, na neki banki recimo, neki višji postav. So tak bo odzad prišel, pa sem rekel, alej, kule, spaza, bo itak nas po svojo držal, da ne bo spet pokozlal se, ne. Ampak bo prišel, ne, a veš, karto je kupil, jebi ga pizda. Samo sumarom smo si razdelili, mislim, sem jaz dubil od tega nekaj. Veš, se moraš skozi dokazovati nekaj. Moraš pokazati vsake 2 leta, pa vsak let pa napolniti križanke. Aha, se Bigfoot mama so pa poniknili, pa ti spet napolniš, ja. Zapreš jim gobce, ne, pač, ne. Mi smo še zmeri tle, to je to. Če pa tako gledam na ven, ne, je pa to ekipa, ki pa mogoče normalno ne bi dal skapa, veš. Smo pa res na momente, a veš, Matija Gubca, ki so ga pa res dali na vsak del kojena posebej. Ampak ko smo skupaj, je pa res ena določena energija, ki mi noben ne more reči, da je to kar neki, ne. Ko imamo pred sabo 300 ali 500 ali 1000 ljudi in vidim, da jim je fajn. In dokler bo tako, mi bomo igrali, ne. To nima, veš, kak se reče, tim, ki zmaguje, se ne menja, ne. Veš kaj, v teh 20 letih smo vsi dali iste izkušnje čez, ne? In to te izoblikuje zelo podobno vsakega, ne? Tudi kaj band hoče, ne? Nam je zdaj recimo precej bolj jasno, pa precej manj se pričkamo, ne? To je jeklo, ne, veš, to je kompozicija, to so tone za sabo privlečenega vsega. Nam je jasno, ko stopimo gor, veš, to mi je cool, ne, veš, da se točno ve, da priješ gor, pa da veš, da koliko cajta si skap. V bistvu, ko sprašujejo ljudje, kaj je bistvo za band, ne. Jaz mislim, da je bistvo, da ostane skupaj. Če bo kdo hotel definicijo, kaj to pomeni, da ti rata, to ne. Rata ti, če ostane skupaj, to ti rata. Jaz mislim, da bo Bigfoot mama obstajala toliko časa, dokler bomo mi. Ja. Ali hotel? Po mojem, dokler bomo obstajali. Take